vas pogrešam. Ure, minute, pa sem mi napisala spet eno pismo. Tukaj v tej sobici, v tej moje majhni sobici. Tako rada bi vam pismo prebrala. Vi ste tam daleč v Gradcu in jaz moram biti tukaj sama. Preljubila me. Prišla sem izpod milega neba. Ah, kako je bilo danes pri nas lepo na vrtku. Grlice so pele. In kako posebno jasna plavota se je razlila na zemljico. Tako rada imam to naravo. Kakor sončice tak tiho mila gleda na zemljo in ji pošilja svojimi žarki življenje. Ah, kadar je tako lepo sončno vreme okrog mene, je tako strašno tesno v srcu. Prazno in vendar tako polno, da bi se rado izlilo v solzicah. Ah, zakaj ne morete vsa en trenutek tukaj biti, tukaj ob meni? A tudi to zaston, ne more biti. Ampak danes smo južne ljubi grlica. Ah, veste, kaj sem tam slišala. Ah, tak milo pesmica, tak ljubo pesmica. Pa nečem povedati. Veste, kaj so pele grlice? Kje je Lovre, kje je Lovre? Niga, niga, pozdravi niga. Ah, in ozročim vam, kar so tičke rekle. Kdaj? Kdaj bi vas zopet okupaj tičice poslušala? Kdaj bi vas zopet okupaj v lesovo s ekipe v samostanu ogledovat hodila? Ah, Lovre, upam, da bi kmalu bilo, da bi kmalu prišel čas, ko boste vi tukaj na turnu zopet ob meni. Ko bomo skupaj imeli naš bal, ko bomo skupaj peli in plesali. Ah, slovanska glasba, kakšni glasi, kakšni zvoki mili. Ampak moramo učati, vas ni tukaj. Bolečina ločitve je težka. Danes sem napisala povestico, nesrečna Veronika Deseniška, kako mi je teklo pero pri tisti zgodbi, ki je tako polna žalosti, kar srce mi je vleklo z nesrečno Veroniko Deseniško. Ampak molčati moram. Vi niste tukaj, zato samo še z Bogom. Z Bogom preljubilo me. Pošiljam vam tisoč in tisoč žarnih poljubov od vaše Josipine. Mislim, da me mati kličejo. Moram hitro pogledati, kaj želijo.